Moja zgodba. Pričevanja o totalitarizmih. Dober večer, drage poslušalke in dragi poslušalci, z vami je spet oddaja Moja zgodba. Iz Študijskega centra za narodno spravo je danes z nami Marta Keršič. Lep pozdrav, dober večer. Dober večer vsem poslušalcem Moje zgodbe. In sicer gremo zopet na pričevanja. Tokrat nam bo spregovorila Anuška Lekan. Tako je. Nocoj v današnji oddaji bomo prisluhnili zanimivi zgodbi nekdanje učiteljice Anuške Lekan, ki je bila rojena v Ljubljani leta 1932. Prve dni druge svetovne vojne je pričakala v Mariboru, kasneje so se z družino preselili v Ljubljano. Ker je bil oče odločen protikomunist, se je ob koncu vojne umaknil na Koroško skupaj s hčerkama in sinom domobrancem. Anuška in mama sta ostali v Ljubljani, prepuščeni na milost in nemilost novim oblastnikom. Bili sta korajžni in nista skrivali zgodbe svoje družine. Anuška je zaključila učiteljišče in dobila službo v fari pri Kočevju. Njena neomajna zvestoba do cerkve in vere je bila v povojnih svinčenih letih zelo pogumno dejanje. Njena mama je odšla v Ameriko leta 1954, Anuška pa se je z družino ponovno srečala šele leta 1960, ko se je tudi sama podala na pot v Ameriko. Kljub začetni nesprejetosti med tamkajšnjimi begunci se je kasneje med njimi lepo počutila. Prisluhnimo njenim iskrivim spominom in lepi besedi. Ja, jaz sem Lekanova, družina naša je bila 6 članov, oče, mama in 4 otroci. Brat je bil rojen leta 25, 2 sestri, dvojčki leta 28, jaz pa 32. In smo, torej starši so bili iz delovskih družin, očetov oče je bil pek in je umrl že, ko je bil oče star 3 ali 4 leta in se je mama potem z drugimi 5 otroci prebijala, malo mlekarno imela, potem so pa začela delati prešitev deje in je to ostala njihova obrt do smrti. Mama je bila pa, mamin oče je bil pa izučen usnar in je delal pri Polaku tu v Ljubljani. Je bil zelo upoštevan delavec, ampak trdo delo. Tako da je bil še pravzaprav od župana Adlešiča odlikovan kot izredno dober delavec. Torej so bile preproste družine, medtem ko sta oče in mama pa bila prva neko, ki sta v družinah, tih družinah malo izobrazbe nabrala, oba sta hodila v trgovsko šolo, oče v nemško Marovo trgovsko šolo, ki je bila na Krekovem trgu v Ljubljani in mami pa v slovensko trgovsko šolo in je bil ta razred prvi, ki je graduiral v tej šoli. Bila 16 let stara, ko je končala šolo in so jih dobro pripravili. Se je kasneje v življenju pokazali, da so šli skozi dobro šolo. Torej, to so bili starši, mi otroci smo pa imeli srečo, da smo do letošnjega februarja smo bili vsi 4 živi. Prosim tem, ker so dali precej skozi. Torej, mi smo bili, vsi smo bili rojeni v Ljubljani, starši in jaz, vsi. Ko pa sem bila jaz skoraj eno leto stara, si je bil oče premaknen v Maribor in je bil potem, smo bili do vojne, še nekaj mesecev po vojni v Mariboru. Nekaj imam lepe spomine. Oče je bil v Združni banki delal, so ga predstavili, je bil takrat ravnatelj banke in je zanimivo v tistih letih, ravno ko sem jaz prišla na svet, včasih sem se malo norca delala, če ni bilo mogoče mačkem presej, hudo še 4. otroka imeti v tistih časih. Pa imam rekla, da tega pa nismo nikoli govorili. Ampak dejstvo je, da oče kljub temu, da je bil ravnatelj banke, ni imel vsak mesec plače. Je zmanjkalo za njega. Tako da so bili hudi časi to in ni bilo lahko, tudi banka je bila v slabem stanju. Tako da je potem okrog leta 37-38 je dobil povabilo neko, ki ni bil sprejet v službo pri mestu in je tam pa ostal do vojne. Pravzaprav je on mesto Maribor predal Nemcem takrat uradno, ker je bil župan.